Kako se vam zdela nocojšnja prireditev? So bila pričakovanja izpolnjena? Ja, na meni se je zdela prireditev res odlična in pa v reakcijah ljudeh mislim, da je uspela. Predvsem v humornem smislu, seveda legenda politične satire Sašo Hribar je definitivno za svojo ekipo odigral svojo vlogo, tako kot smo pričakovali. Zanima me tudi, če se znate, kdaj pošaliti tudi na svoj račun. A, brez skrbi, da se znam. Ampak v tem trenutku bi težko našel kakšno šalo na svoj račun, ampak se da, seveda. Recimo, da bi se na večeru pojavila šala v vas, kako bi reagirali na to? Ja, mislim, prav prisrčno bi se ne smejal in jo, če drugače ne, takoj sporočil naprej, recimo moje družine. Zanima me, če imate tudi vi kakšno šalo na zalogi. Torej, tisti, ki mene poznajo z radija, vejo, da ni humor moja močna stran. No, zdaj si me pa presenetila, ampak se spomni mene, recimo, ležita dva Črnogorca, 35 stopinj, 40 stopinj vročine, 10 metrov od bifeja, bila sta žejna, neverjetno žejna, praša prvi drugega, koliko ti treba do ovog kafiča? Reče on, pogleda, jedno 15 minuta, pa nisi bre ptica, da poletiš. Kaj kot urednik načrtujete za naslednjih 70 let? Za začetek bom na prihodnih takšnih prireditvah ob kozarcu uvedel ponovno dovoljenje kajenja v javnih prostorih, ker to je čista svinjarija, da si ne sme človek ob pijači prižgati normalno, tako kot se to spodobi. Za takšne zakone nismo glasovali ne na referendumu o samosvojitvi, ne na referendumu o Evropski uniji. Sicer pa načrtujem, da bomo lepo nadaljevali, se širili, rasli, cveteli in tako naprej in zajebavali, oprostite izrazu, čisto vsako oblast, ki se bo ali ki se ne bo pojavilo, opozicijo pa prav tako. 70 let humorja je lepa obletnica. Še posebej pa se mi zdi lepo povedati ali pa pametno in prav, da v Sloveniji nimamo političnega humorja. To je kot neka samocenzura. Toti list je edini, se mi zdi, ki pa tudi po teh ljudeh zna vdariti z eno tako humoristično bodico. In to je prav. Zelo toplo mi je pri srcu. Res je bila lepa prireditev. Zelo sem počaščena. Predvsem mi je pa to všeč, da imamo dejansko toliko kvalitetnih izvajalcev in humoristov, ker to je težek poklic. Res. Jaz mislim celo tako, da je nekdo lahko literat, je lahko pesnik, ampak humorist ne more biti. Zato moraš biti prav posebna osebnost. Današnji večer je bil fantastičen, ker veste, vse nekaj drugega je doživlja ta humor in te izvajalce uživo, kot preko enega posrednega medija, kot je na primer televizija. Ne? In danes sem sigurno dobila še par gubic zraven, toliko sem se smejala, ampak bojo tiste simpatične upa.